je tole? Kaj je tole? Tole je moj lanskoletni katalog. Zakaj ga kažem? Kažem ga zato, ker sem včeraj, ker poštarja še ni bilo, ugotovila, da moji super krasni, fajni, lepi, novi katalogi sploh niso bili naročeni. Jej! In ker imam v nedeljo sejem in ker je danes petek, se lahko samo obrišem pod nožem, da bi imela na sejmu jaz nove kataloge, nove materiale. Prišle so vizitke, prišli so letaki, prišli je še nekaj drugih nepomembnih malenkosti, ampak katalogi pač niso prišli. Sicer sem imela eno opcijo enega podjetja, da bi mi to zelo, zelo na hitrico zrihtalo, ampak količina bi bila mala, cena bi bila verjetno visoka, zadeva ne bi bila tako kvalitetna, zato ker se jaz pač to spomnim ta zadnji dan in sem se rajši odločila, da bom pač kar improvizirala. In zdaj, meni je zelo žal, pač boste videli malo slabše izdelke, ampak so pa narejeni z mojimi rokami, pa z mojimi tiskalniki, pa z ljubeznijo. In čaka me danes, evo, tiskalnik, printat, rezat, limat, ni da ni stvari, tako da, to je ena izmed stvari, ki jo fotografi tudi počnemo, kadar nam zagusti. Zdaj, gremo delat. Jutro. Ura je 20 do 8. Jaz zdaj že šibam na poročni sejem na Vransko. Snega je ful zapadlo, hladno je, tako da predvidevam, da me bo cel dan fino zeblo. Kot po hladi tam. Pridite kaj pogledat, no. Rečemo kako konstruktivno. Dobar večer. Malo prečasno sem zapustila sejem, ker imam zdaj še en shooting v Mozirju. Pa mi je zelo pasalo, ker je pa tako neko svinsko mrzlo. Da če bi tam stala še pol ure in bi naredila en korak, bi se raztrešila v prafaktorje. Skratka, sejem je bil dokaj uspešen, velik bolje obiskan kot prejšnje leta. Celo trije fotografi smo bili, kar je neobičajno za take majhne sejme.
skozi dobra muzika, par dobrih čvekov z ljudmi, ki delajo v podobni branži, se pravi poročne storitve. Tako da, ne glede na to, a bo dansko realiziran kak čisto prav projekt ali ne bo, je bil uspešen in zdaj pa še tole oddelati za danes, pa ali pa domov, a ja mi kade, ne dela je. Evo. To še pa zdaj zvečer. Takle je. Pa mi se promešamo. Večer še enkrat, ura je 10:11 in jaz sem zdaj štartala via domov, eno uro vožno še imam razpakirati avto, pa tušek pa spat. Tako da, današnji prost vikend se meni konča jutr. To je to, tako zgleda. Čau, čau.